Stresni zlomi so zlomi, ki nastanejo zaradi preobremenjevanja in verjetno gre v ozadju tudi za nekakšno oslabelost kosti. Vemo namreč, da stresni zlomi ne doletijo vseh košarkarjev, pač pa bistveno manj kot naprimer poškodba gležnja ali zvin gležnja. Običajno imajo težave višji košarkarji z daljšimi stopali, takrat pravzaprav zaradi ponavljajočih obremenitev pride do poke v predelu stopalnice. Najpogosteje so prizadete pravzaprav druga, tretja ali četrta stopalnica, medtem ko je zlom v predelu pete stopalnice takšne ali takšne oblike praviloma posledica poškodbe in podobnega mehanizma kot pri zvinu gležnja. Poškodbe tretje in četrte stopalnice oziroma druge do četrte stopalnice pa se dogajajo igralcu pravzaprav neopazno, samo naenkrat opazi bolečino, ne spomni pa se kakšnega jasnega bolečega doskoka ali pa jasnega mehanizma poškodbe.